Torej, poglejmo si nekaj problemov. Torej, denimo, da delate v nekem podjetju in v tem podjetju imate med drugim tudi avtomatizirano napravo, ki vam vrta luknje, ne. In zdaj bi radi, to se pravi, morate imate neki vrtalni stroj in ta vrtalni stroj mora izvrtati na lukenj, ne. In zdaj vi morate narediti ustrezen program, ki bo ta vrtalni stroj vodil tako, da bo vrtalna glava pri tem pripotovala kar se da kratko, recimo pač pot, ne. To se pravi, imate tisto vrtalno glavo nad obdelovalcem, ne, in zdaj se ta vrtalna glava pač premika po tistem obdelovalcu, gor, dol, ne, levo, desno, in zdaj morate vi določiti, najprej zvrtaj luknjo dva, potem luknjo ena, potem luknjo pet, potem luknjo štiri in tako naprej, tako da so na koncu vse luknje zvrtane, ne, glava je pa spet nazaj v tisti svoji začetni recimo pač poziciji, ne. No, ali pa recimo, če spet ostanemo malo pri proizvodnji, recimo, da imate neki multifunkcijski stroj, s katerim razdelujete različne izdelke, ne. In zdaj čas, ki je potreben za pripravo stroja, je odvisen od tega, kaj želimo zdajle delati in kaj smo delali prej, ne. No, in zdaj, ko moramo izdelati n izdelkov, ne, in zdaj vas zanima, v kakšnem vrstnem redu naj jih recimo pač izdelujemo, tako da bo ta skupni čas izdelave vseh teh izdelkov kar se da kratek, ne. To se pravi, tukaj je očitno, da sam čas izdelave posameznega izdelka ni pomemben, zaradi tega, ker bo tako ali tako pri kakršnemkoli vrstnem redu bo enak, ne. Tisto, na kar lahko recimo pač vplivamo, je samo tisti čas, ki ga bomo porabili za pripravo teh strojev, za pripravo recimo stroja, ne. In ta čas je pa seveda odvisen od vrstnega reda, ne, to se pravi, če boste najprej delali izdelek ena pa potem dva pa potem recimo pač tri, ne, bo ta čas za pripravo, ne, v splošnem drugačen, kot če boste najprej delali izdelek tri pa potem dva pa potem ena, ne. No, ali pa recimo pač tole, ne, to se pravi, imate poštarja in ta poštar mora pobrati pošto iz n fiksnih nabiralnikov, kamor oddajamo to recimo pač pošto, in zdaj ga seveda zanima, v kakšnem vrstnem redu naj jih obišče, da bo prevozil kar se da kratko pot, ne. To se pravi, začne na pošti, potem gre do nabiralnika številka recimo pač sedem pa potem do nabiralnika številka dva pa potem do nabiralnika številka tri pa štiri pa ena pa pet pa recimo šest pa nazaj recimo pač na pošto, ne. To je ena možnost, seveda bi jih pa lahko pobiral najprej iz pošte najprej do nabiralnika številka ena pa potem številka dva pa potem številka tri pa potem številka štiri pa potem številka pet pa potem številka šest pa potem številka sedem pa nazaj recimo pač na pošto, ne. To se pravi, spet tako, ne. No, ali pa tole, ne, če predmetu I sledi predmet J, zdolgočaseno študentov naraste za DIJ. In zdaj nas zanima, kako naj bodo predmeti razporejeni, da bo na koncu dolgočasje kar se da majhno, ne. No, ta problem je trivialno recimo pač rešljiv, ker je odgovor, da v kakršnemkoli vrstnem redu jih razporedimo, bo na koncu zdolgočasenost neskončna. No, vse te recimo pač zadeve, ki smo jih predstavili, so pravzaprav ena posebna oblika klasičnega problema, ki ga ponavadi formuliramo kot problem trgovskega potnika, ne. To se pravi, imate trgovskega potnika, ki mora obiskati stranke v n različnih mestih in pri tem ve, koliko časa potuje med poljubnima dvema mestoma. In zdaj zanima nas, kako naj potuje, ne, da bo pot opravil kar se da recimo pač hitro, ne.
In zdaj, če pogledamo, ne, to se pravi, če recimo premislimo, ne, se vse te naše probleme da dejansko zmodelirati takole, ne, to se pravi, imamo neko množico vozlišč oziroma množico recimo pa stan, ne, ki te ta recimo pa stanja predstavimo kot vozlišča recimo grafa, ne. To se pravi, vozlišče nam lahko predstavlja predmet, ki ga študenti recimo pač obiskujejo, ali pa mesto, ki ga mora trgovski potnik obiskati, ali pa luknjo, ki jo mora zvrtati vrtalni recimo pač stroj, ne. No, in zdaj med in kaj še recimo pač poznamo, ne, to se pravi, mi recimo pač vemo, koliko nas stane prehod iz enega stanja v drugega, ne, to se pravi, tukaj je recimo 10, ne, kar pomeni, da če gremo iz stanja 1 v stanje 2, nas to stane 10, ne. No, če gremo v obratni smeri, to se pravi, če gremo iz 2 v 1, nas pa recimo pač to stane 8. Če gremo iz 2 v 3, nas to recimo pač stane 7, ne. Če gremo iz 3 v 2, nas to stane recimo pač 3, ne. Če gremo iz 3 v 1, nas to stane 5, če gremo iz 1 v 3, nas to stane recimo pač 4, ne. No, okej, bom, to se pravi, eno vozlišče bom tukaj izbrisal, ne. No, potem, če imamo tukaj še recimo pač vozlišče 4, ne, če gremo iz 4 v 2, nas to stane recimo pač 5, če gremo iz 2 v 4, nas to stane recimo pač 3, ne. Če gremo iz 4 v 3, nas to stane recimo pač 7, iz 3 v 4 pa recimo, da ne moremo, ne, in to bomo, ampak kljub temu bomo narisali povezavo, pa bomo rekli, da je vrednost te povezave neskončno, ne, to se pravi, vrednost povezave neskončno dejansko pomeni, da iz 3, da iz med tema dvema vozliščema ni povezave, ne. No, potem imamo pa še iz 4 v 1, tudi recimo, če da ne moremo, pa iz 1 v 4 tudi ne gre. Pa bomo še tukaj dali recimo pač neskončno, ne. To se pravi, tole naše, katerokoli od problemov, ki smo jih predstavili prej, ne, lahko predstavimo z omrežjem, ne. Pa z nekim omrežjem, to se pravi usmerjeni graf, kjer poznamo vrednosti povezav. Z vrednostmi povezav. Ali z drugo besedo, kot ste rekli, pri recimo pač osnovi, to se pravi usmerjeni graf z vrednostmi povezav, mu rečemo tudi recimo pač omrežje, ne. No, in če recimo pač premislimo tiste naše recimo pač probleme, ne, se točno recimo pač ve, to se pravi, kaj tale 8 pomeni? Ja, če je to recimo vrtalni stroj, teh 8 pomeni, da če je stroj pri luknji 2, če se hoče postaviti nad luknjo 1, da bo tukaj opravil svoje delo, to se pravi zvrtal luknjo, ne, nas bo ta premik, to se pravi od luknje 2 do luknje 1, nastane 8, ne. Medtem ko premik iz luknje 4, od luknje 4 do luknje 3, nastane 7, ne. No, če je to naš recimo pač poštar, ne, če se bo peljal od nabiralnika številka 4 do nabiralnika številka 2, ga bo to stalo 5. Če bo šel od nabiralnika 1 do nabiralnika 3, ga bo to recimo pač stalo 4, ne. No, ampak če gremo pri potniku, tam imamo pa en problem, ne, to se pravi, tukaj imamo zdaj označene samo recimo pač nabiralnike, ne. Nimamo pa recimo pač pošte, ne, kaj pa zdaj? No, mislim, to vam pustim v recimo pač razmislek, a ne.
kaj potem, ali pa pri vrtalnem stroju, ne, kaj pa tisto začetno stanje, ne, kaj je zdaj z tistim. Ne, kaj potem v tem primeru narediti, pa premislite sami. No, se bomo potem pogovarjali že drugo leto, še o recimo pač tem. Ne. No, seveda se moramo zdaj odločiti, ne, kako bomo takole omrežje predstavili, ne. In seveda je ena od recimo pač možnosti, ne, da zadevo predstavimo kar z pomočjo matrike sosednosti. Ne. To se pravi, se spomnimo še, kaj je matrika recimo pač sosednosti. Ne. To se pravi, če imamo štiri vozlišča, imamo matriko dimenzije 4×4. Ne. No, zdaj mi je pa vsaj približno recimo pač uspelo. Ne. No in zdaj, to se pravi, če zdaj pogledamo, aha, od 1 do 2 nastane 10. To se pravi, no, dajmo še tukaj napisati številke, da bomo lažje pisali. Dobro, to se pravi, mislim, ker vozlišče ni povezano samo sabo, recimo bomo to označili kar s tem, da bomo dali tudi vrednost in recimo pač neskončno ali pa kako drugače. To se pravi, iz 1 v 2 nastane 10. Iz 1 v 4 smo rekli, da je neskončno. Iz 1 v 3 nastane 4. Ne? Potem iz 2 v 1 nastane recimo pač 8. Iz 4 v 2 nastane 5. In iz 2 v 3 nastane recimo pa 7 in tako naprej. Pač mislim, tele ustrezne manjkajoče vrednosti pa recimo pač spet recimo pač iz tam. Ne? Torej, mi načeloma lahko naredimo takle recimo pač model. Ne? To se pravi, ne? Kaj so skupne točke vseh teh naših problemov. Imeli smo nastan, poznali smo ceno prehoda iz enega stanja v drugega in kaj hočemo narediti. Želimo čim ceneje obiskati vsa stanja in se vrniti v prvotno, recimo pa stanje. Ne? Čas, ki je porabljen v posamezno stanje, ne vpliva, se je nas za vsak sistem obiskal, ne? Ker moramo tako ali tako vsa stanja obiskati. Spreminja se samo vrstni red, v katerih jih obiščemo. Ne? No in stvar je zdaj recimo potem, ne? Ker iščemo krožno rešitev, začetek pravzaprav sploh ni važen, lahko predpostavimo, kar da začnemo v vozlišču 1. In to recimo pa zadevo dejansko imenujemo problem trgovskega potnika. Ne? No in zdaj, če recimo pač tukaj pogledamo tale naš primer, ne? Kako bi ga lahko recimo pač rešili. Ne? Ja, ena možnost je, da začnemo v vozlišču 1, pa gremo potem v vozlišče 2, iz vozlišča 2 gremo v vozlišče 3, iz vozlišča 3 gremo v vozlišče 4, iz 4 gremo pa potem nazaj spet v 1. Ne? No, druga možnost je, iz 1 gremo v 2, iz 2 gremo v 4, iz 4 gremo v 3, in iz 3 se vrnemo nazaj v 1. Potem iz 1 gremo lahko tu v 3, pa gremo potem v 2, pa gremo potem v 4 in iz 4 se vrnemo nazaj v 1. Lahko gremo iz 1 v 3, iz 3 gremo v 4 in iz 4 gremo potem v 2 in iz 2 se vrnemo nazaj v 1. Ne? No, potem imamo pa še možnost, da gremo iz 1 v 4, iz 4 gremo v 2, iz 2 gremo v 3, iz 3 se vrnemo v 1 in zdaj iz 1 gremo lahko še v 4, pa potem gremo v 3, pa potem gremo v 2 in iz 2 se vrnemo recimo pač v 1. Ne? No in za vsako od teh krožnih poti lahko zračunamo, kakšna je cena. Ne? To se pravi, iz 1 v 2 je 10, iz 2 v 3 je 7,
iz 3 v 4, aha, to moram še pogledati, iz 3 v 4 nastane neskončno, to se pravi, tale zadeva, to se pravi tukaj, ne, tale vrednosti krožne poti je neskončno. Ne. Če gremo iz 1 v 2 nastane 10, iz 2 v 4, aha, to se pravi, to še nismo napisali, pbbb 2 v 4 nastane 3, ne. Dajmo še do konca, iz 3 v 1, ki imamo trojko, iz 3 v 1 smo rekli, nastane 5, iz 3 v 2 nastane 3, iz 4 v 1 smo rekli, nastane neskončno in iz 4 v 3 nastane 7. Zdaj pa se vse. Ne? No, zdaj, iz 1 v 2 nastane 10, iz 2 v 4 nastane 3, to se pravi 13, iz 4 v 3 nastane 7, to se pravi imamo 20, 20 in potem iz 3 v 1 nastane 5, pa imamo recimo pač 25. Ne. No, potem iz 1 v 3 nastane 4, iz 3 v 2 nastane 3, to se pravi imamo 7, iz 2 v 4 nastane 3, nastane 13 in iz 4 v 1 nastane neskončno. Ne. In tako naprej. To se pravi, lahko bi izračunal vseh teh 6 recimo pač vrednosti in med njimi poiskal najmanjšo, katerakoli pač od teh že je. Ne. No, ampak v splošnem, ne, to se pravi, če imamo n vozlišč, ne, koliko pa je možnih krožnih poti takih? A? Koliko jih je? N minus ena fakulteta. Tako je. Ne? To se pravi N minus ena, recimo pač fakulteta. In to se pravi, časovna zahtevnost bi bila torej od N fakulteta, kar je neskončno, recimo pač veliko. Ne? No in smo se že zadnjič, to se pravi, že na začetku pri R1, ko smo se pogovarjali, ne, smo recimo nekaj tacga, le, mislim, da smo tole tabelco recimo pač pokazali, ne, in vidimo, kako zadeva hitro recimo pač narašča, ne, in prav tako, ne, prav tako vemo, da če vzamemo močnejši računalnik, to se pravi, če vzamemo tisočkrat hitrejši računalnik, nam to dejansko ne vpliva praktično, recimo pač nič. Ne? Kakor hitro je malo večji problem. Ne? Ali boste nekaj delali 10 na 17 let, ali boste nekaj delali 10 na 14 let, vam je pravzaprav čisto, čisto, recimo pač vseeno. Ne? No. In zdaj, to se pravi, a bi se dal zadevo kako, recimo pač pohitriti. Ne? No in ta recimo pač namen, dajmo zadevo najprej schematsko si recimo pač ogledati. Ne? To se pravi na začetku, ne? To se pravi recimo pač imamo, na začetku, ne? Imamo na voljo, ko smo rekli, vseh naših n manj ena faktorsko krožnih poti. In kako hitro je n, recimo pač velik, je to enostavno nepredstavljivo, recimo pač veliko. Ne? To se pravi, na začetku dajmo v en žakelj, dajmo noter vse naše recimo pač krožne poti. No, potem pa pokukamo v ta žakelj, pa vidimo, da je teh krožnih poti enostavno preveč. In nepregledna recimo pač množica. Ne? No in kaj naredimo? Ja, stvar je zdaj recimo tema. Ne? To se pravi, bomo za to, da bo... Kaj pa pravzaprav naredite? Ne? To se pravi, če imate ne vem, en ogromen kupenih recimo pač stvari, pa se vam zdi, da je zadeva neobvladljiva. Ne? Ja, poskušate jih zadeve mečkan recimo pač pokupčkati, ne? Pa bomo rekli, aha, stvar je tema, ne? Dajmo v tale naš recimo pač žakelj, ne? Dajmo samo tiste krožne poti,
ki imajo povezavo 1-2. To se pravi, če krožna pot ima, gre iz 1, gre, če gre iz 1 v 2, pa izpada v ta žakelj, če ne pa ne. No in potem, to drug, recimo pač, bodo krožne poti, ki vsebujejo povezavo iz 1 v 3, potem v tretji žakelj bomo dali tiste krožne poti, ki vsebujejo povezavo 1-4, v tale recimo pa žakelj bomo dali tiste, ki vsebujejo povezavo 1-5, v tale žakelj bomo dali tiste, ki vsebujejo povezavo 1-6, tale žakelj bomo dali tiste, ki vsebujejo povezavo 1-7. Recimo, ne? Recimo, da imamo, da vemo tale N, ne? To se pravi, da imamo 7 vozlišč, to se pravi, ker tudi 6 faktor stoji, pač precej velika cifra. Ne? Okay. Torej, zdaj smo vse možne krožne poti, ne? Vseh naših 6 fakulteta, če je recimo pač naš na 7, ne? To se pravi, vseh naših 6 fakulteta krožnih poti smo razporedili v 6 skupin, v 6 žaklov. Prvem žaklju so tiste z krožne poti z 1-2, potem 1-3, 1-4, 1-5, 1-6 in 1-7. Vsaka krožna pot je natanko v enem žaklju. In na ta način so recimo pač razdeljene. Kaj pa zdaj? Ja, stvar je zdaj v tem, tudi če pokukamo katerega koli od teh žaklov, koliko imamo pa tam v teh krožnih poteh, koliko imamo pa tukaj krožnih poti? Vsakem od teh žaklov, koliko jih je? 5 fakultet. Ja, 5 faktorsko. In 5 faktorsko je še zmeraj recimo pač veliko. Ne? No, ampak na srečo imamo pa mi čarobno palčko in ko čarobno palčko tukaj pomahamo nad temle, tole zadevo, ne? Oziroma stvar je zdaj v tema, ne? Najprej bomo pomahali s krožno palčko, kar recimo pač tukaj. Ne? In bomo, tukaj se bo recimo pač pojavil napis 210. No, potem, ko bomo pomahali z palčko recimo pač tukaj, se bo pojavil napis 240. Potem, ko bomo pomahali z palčko recimo pač tukaj, se bo pojavil napis 235. Potem, ko bomo pomahali tukaj s torej recimo pač palčko, se bo pojavil napis recimo pač 300. Ko bomo pomahali z palčko recimo pač tukaj, ne, se bo pojavil recimo pač napis 290. No, potem, ko bomo pomahali z recimo pač palčko, se bo tukaj pojavil napis 235. Potem, ko bomo pomahali s palčko, recimo pač tukaj, se bo pojavil napis 340. Ne? No, zdaj pa, kaj pa pravzaprav te, recimo pač napisi pomenijo? Ne? To se pravi, tale 240, nam de, to se pravi, ta naša čarobna palčka nam pove, ne? V žaklju, nas vse krožne poti stanejo vsaj 240. Ha? Vsaj 240. Ha? Zdaj, a je v tem žaklju kakšna krožna pot, ki nastane 240? Ne vemo, ne? Lahko da ni nobene, ampak katerokoli krožno pot tukaj bi recimo pač vzel, vemo, da nas zagotovo ne stane manj kot 240. Ne? To se pravi, če zdajle sem le recimo pač ven vzam neko krožno pot, ne? Pa zračunam vrednost te krožne poti, ne? Vem, da bo ta vrednost krožne poti večja ali enaka 240. Ne? Pa še enkrat, ne? Pri tem ne vem, ali sploh recimo pač obstaja kakšna z vrednostjo 240.
Lahko da ni nobene. Lahko da so, recimo, mislim, da je pač tista moja čarobna palčka, da ima že malo slabe, recimo pač baterije, pa bi namesto 240 morala pokazati 260. Lejte, se v končni recimo pač fazi. Ne? Kaj pa tale 210 tukaj pomeni? Ne? To pomeni, da poljubna krožna pot v tem našem omrežju me stane vsaj 210. Ne? Ampak očitno, ne, ko sem tukaj mahal, ker je bil tale žakelj toliko recimo pač velik, ne, je bila tale palčka že mehen recimo pač slaba, ker je rekla, aha, to zapravo tukaj ni nobenega, ni nobene krožne poti, ki ima vrednost manjšo kot 210. Ne. Ampak, zdaj, če pogledamo tele vrednosti tukaj, kaj pa pravzaprav vidimo? Kaj bi pa tale naša palčka dejansko, glede na tele podatke tukaj, na tem recimo pač nivo, kaj bi lahko povedala? Kaj bi lahko namesto 210 dala tukaj? Katero boljšo številko bi lahko namesto 210 dala? Ja, zakaj pa? Je, ker to je ta najmanjša spodna meja. Ja, ker to je najmanjša od teh, recimo pač spodni, to se pravi spodnih mej, recimo pač štuke. Ne? To se pravi, stvar je zdaj v tem, ne? Načeloma. Ne? No, pa še nekaj. Ne? Kaj pa, če bi recimo bilo tukaj, če bi recimo pač, ne vem, tukaj, ne, na tem mestu, tale recimo pač palčka, ta ista, ne, dala 200. Kaj bi pa paj videl? Pa bi pa videl, da je ta naša palčka... Ta nova palčka za nič. Da je za nič, bravo, Matej. Ja, to se pravi, ker je recimo pa za nič. Ne? Ker stvar je zdaj tema. Ne more tukaj reči, da ne? So vse vredne več kot 200, če smo tukaj že recimo pač ugotovili, da so vse vredne več kot 210. Ne? Potem ni konsistentna sama recimo pa sabo, to se pravi tukaj teh vrednosti nimam. Ne? Okay. No, torej, tale recimo pač vrednost mi tukaj recimo pač pove. Ne? No, kaj pa zdaj? Kaj bi pa zdaj recimo pač naredil? Ne? Če imate takole sliko. Hm? Kaj? Stvar je zdaj v tema, ne? Kateri žakelj pa najbolj obetajoč, da se v njem skriva prava rešitev? Ja, vzel bi tega, ki gre iz 1 v 3 ali pa iz 1 v 6. Ja, to se pravi, tale ali pa tale, katerkoli. Ne? Načeloma sta oba enako. In kaj bomo zdaj naredili? Ja, pogledali bomo noter in noter bo še zmeri preveč krožnih poti. In kaj bomo naredili? Ja, zdaj bomo pa še ta žakelj, ne? Opa. Bomo pa še ta žakelj razbil, ne? In sicer tukaj, ne? Te krožne poti, ki vsebuje 1, 3, bomo rekli, aha, dajmo pogledati krožne poti, ki vsebuje 1, 3, 2. Pa potem v drug žakeljček, dajmo tiste, ki vsebuje 1, ki grejo iz 3 v 4, ne? Potem tiste, ki gredo iz 1, 3, pa grejo nazaj takoj v 1. Ja? Ni tako, no, Peter, da moramo iči z vse. To ni res, ne? Zato to se pravi, tukaj ne moramo iti nazaj v 1, zakaj ne? Ker smo rekli, da je treba iti čez recimo pač vse in čez vsako stanje gremo enkrat. Ne? To se pravi, v enko ne moramo, lahko gremo pa v petko. Ne? No in potem tale in potem gremo zdaj tukaj iz 1, 3, potem gremo lahko v 6 in pa potem tukaj iz 1, 3 v 7. Kaj pa zdaj naredimo? Zdaj pa spet vzamemo čarobno palčko, ne? Pa zno pomahamo. In kaj pričakujemo? Za te vrednosti, kakšne bodo?
Kakšne bodo te vrednosti? A? Kaj bo tukaj palčka? Večje od 235. Ja, no, lahko enake ali večje od 235. Ne? No, pa recimo pač tukaj dobimo 270. Tukaj pa dobimo 265. Pa tukaj dobimo 240. Pa tukaj recimo pač dobimo 310. Pa tukaj dobimo 200, recimo pač 80. No, kaj pa zdaj? Kje bomo pa zdaj nadaljevali? Kjer žakali pa zdaj najbolj obetavan? Je vedno tega najmanjšega vzamemo, ne? Ja, to se pravi, ne tega le, ne? Ja, ampak tega le. Tale žakelj trenutno je najbolj recimo pač obetavan. Ne? To se pravi, tukaj je mogoče. Ne? In kaj potem naredimo? Ja, zdaj pa tega recimo pač razdelimo. Ne? Pa imamo 1,6, pa gremo lahko v 2, pa 1,6 v 3, pa 1,6 v 4, in pa 1,6 in tako naprej. In potem spet zadevo recimo pač ocenimo. Opa. Spet zadevo, recimo pač ocenimo se to našo čarobno palčko. Ne? Pa dobimo, pa recimo, da tukaj dobimo 310, pa tukaj dobimo 280, pa tukaj dobimo 275, pa tukaj dobimo 310 in tako naprej. Ne? No in kaj zdaj naredimo? Ja, zdaj pa spet pogledamo vse tiste žakle, ne? Ki jih še nismo razdelali, to smo tegale, pa tegale, pa tegale, pa tega, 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 pa med njimi pogledamo najbolj obetavno. Zdaj sta najbolj obetavna te dva žakla. No, če imamo dva žakla z enako vrednostjo, potem vzamemo tistega, ki ima manj teh krožnih poti, to se pravi tegale. Pa zdaj tega recimo pač razdelimo. Opa, pa imamo zdaj spet. Pa to zapravo tega, da smo rekli, ne? Pa ga bomo razdelili na žakelj, ki ima 1, 3, 5, 2, pa žakelj, ki ima noter 1, 3, 5, 4, pa žakelj, ki ima 1, 3, 5, 6, pa še en žakelj, ki ima noter 1, 3, 5, 7. In spet vzamemo to čarobno palčko. Ne? In vemo, da bomo dobili tukaj vrednosti, ki so kakšne? 240 ali več. Pa recimo, da je tole 200, to se pravi 50, tale je 240, tale je recimo 200, 56 in tale je recimo pač 300. In zdaj spet med vsemi neobdelanimi recimo žaklji vzamemo najbolj obetavno. To se pravi ali tole ali pa tole. Ne? No in vzamemo tisto z manj, ne? To se pravi bomo pogledali tukaj. No zdaj bomo pa tukaj, bomo to razdelili. Imamo 1, 3, 5, 4 pa potem v 2 ali pa 1, 3, 5, 4, 6 ali pa 1, 3, 5, 4, 7. In spet vzamemo palčko čarobno. In dobimo vrednosti. Ne? No, zdaj pa recimo, da spet dobimo vrata 240, pa tukaj dobimo 242, pa tukaj dobimo recimo 260. In zdaj spet, kaj naredimo? Ne? Ja, vzamemo najbolj obetavno, v tem našem primeru je to tole, ne? Pa imamo tukaj 1, 3, 5, 4, 2, 6 in pa 1, 3, 5, 4, 2,
7. Ampak dejansko, zdaj le, ko pa vzamemo palčko, pa recimo pač pomahamo tukaj, pa tale zadeva spremeni recimo pač barvo. In sicer tukaj recimo pač napiše 245, ampak z drugo barvo. In tukaj napiše, ko pomahamo, napiše z drugo barvo. Zakaj pa zdaj napiše to zadevo z drugo barvo? Zakaj pa ne več z rdečo? Ker to je zdaj dokončna cena. Ja, ker stvar je v tem žaklju je dejansko samo še ena krožna pot in tole je tista njena dokončna, recimo pač cena. Ne? Aha, in kaj pa zdaj? Ne? To se pravi, zdaj smo pa prišli do krožne poti, pa poznamo njeno ceno. In vemo, da je njena cena 245. Ja, ampak, kaj pa zdaj lahko takoj sklepamo? A nam je treba gledati tale žakelj? Kateri? Mi ne vidimo. Aha, pardon. A nam, ne vidite. A je smiselno gledati še tale žakelj, kjer so krožne poti za 1,4? Ne, samo moramo pa ta prvega bolj. Zakaj pa ne? Samo jaz, mislim, zakaj pa ti ne? Zaradi tega, ker imamo mi tukaj, imamo že krožno pot za vrednost 245 in vemo, tale čarobna palčka nam je pa tukaj povedala, da vse krožne poti, ki so v tem ležaklu, nas pa stanejo vsaj 300. Ne? To se pravi, tole dejansko v, na tej veji ne moramo dobiti rešitve. Enako tudi tukaj, enako tudi tukaj, enako tudi tukaj. To se pravi, dejansko lahko zdaj oklestimo vse tiste recimo pač veje, ki so kakšne? Večje. Večje kot 245. Ne? No in ko končamo s tem našim klestenjem, ne, tega namamo, ne, nam je dejansko recimo pač ostalo samo še nekaj recimo pač vozlišč. Okay. Dobar, to se pravi, tole vozlišče nam je še ostalo živo, ne, pa tole vozlišče nam je še ostalo živo, drugih pa ni. Ne? Kaj pa zdaj? Ja, zdaj pa med živimi vozlišči vzamemo tisto, ki je najbolj obetavno, to je tole, pa tole zdaj recimo pač razvijemo in nadaljujemo tako naprej. In slej ko prej bomo dejansko s tem oklestili vsa vozlišča in takrat bo tist naš recimo pač kandidat postal pravilno recimo pač vozlišče. In tej metodi se reče razveji in omeji. Ne? To se pravi Rio, ne? Ne Rio de Janeiro, ali pa kaj podobnega, ne? Ampak za razveji in omeji, oziroma v angleščini branch and bound. Ne? To se pravi, gre za to, ne? Da imamo, da opišemo drevo vseh možnih recimo pač stan, ne? To se pravi, da ustvarjamo drevo vseh možnih stan, na začetku tukaj imamo vsa možna stanja, no in zdaj pa tista recimo pač stanja razdelimo na med sabo disjunktne dele, ne? To se pravi, posamezna vozlišča razvejujemo, ne? Ocenimo vrednost teh vozlišč, najbolj obetavno vozlišče razvijemo naprej. Ne? No in ko po nekaj korakih pridemo do končnega oziroma terminalnega vozlišča, kjer poznamo vrednost kandidata za recimo pač rešitev, se pa lotimo omejevanja, ne? Se pravi klestenja. Ne, to se pravi, tista recimo pač vozlišča, za katero na podlagi ocen vemo, da
ne pridejo več, recimo pač poštev, enostavno omejimo oziroma rečemo, da v tej smeri, v tem našem drevesu stan, ne bo ustreznega vozlišča. Ne? No in potem spet med ostalimi živimi, recimo pač vozlišči, izberemo najbolj obetavno in ga spet razvijujemo naprej. Ne? In pa, kakor hitro spet prijamo do novega kandidata za rešitev, ne? Prijemo do novega kandidata za recimo pač rešitev in gremo spet dodatno omejevati. Ne? Pa se recimo med tem znebimo še določen drugih vozlišč. Ne? No in potem, ko v tistem trenutku, ko nimamo več živih vozlišč, je tist kandidat naša končna recimo pač rešitev. Ne? Zdaj, v kolik je pa to zdaj hitro, je pa predvsem odvisno od naše čarobne palčke. Ne? To se pravi, koliko je tista naša palčka sposobna sproducirati dobre ocene. Ne? Stvar je zdaj v tem, ne? In v drugo leto se bomo dejansko pogovarjali, ne? Kako bi skonstruirali ustrezno čarobno palčko, ki bi nam pomagala pri našem reševanju problema trgovskega potnika. Ne? In sicer tako, da bi kar se da malo od tega našega drevesa, recimo pa stan, bilo potrebno razviti. Toliko. Zato, ker je bilo časa letos, za kaj več pa naslednje leto. Ok. Kakšno vprašanje? Dobro. Kaj naslednji teden nimamo? Prosim? Kaj naslednji teden nimamo? Ne, naslednji teden je, smo dobili vsi zaposleni odločbo od dekana, da imamo vsi obvezen dopust, 31. Tako da ne moramo imeti predavanj. Lepe praznike pa naslednje. Hvala lepa, Matej. Tudi vsem ostalim se potem vidimo pri predmetu računalništvo 1 v naslednjem letu, to se pravi 7. decembra. Lep pozdrav vsem skupaj. Enako, pa srečno novo leto. Lepe praznike, adijo. Ja.